smuk, potem najmanj lahko preseneti. Medtem ko v super vele slalomu pa bi cela zadeva mejila na senzacijo. Dustin Cook, še en predstavnik Kanade. Njegova druga tekma na svetovnih prvenstvih je to, kaj ti doslej je nastopil le v vele slalomu v Schladmingu pred dvema letoma in to je bil za zdaj njegov edini nastop, takrat pa vele slaloma ni končal. Dustin Cook je v tej sezoni svetovnega pokala pokazal dobro super vele slalomsko smučanje. Na štirih tekmah je bil uvrščen med 20 najboljših, kar je sodeč po prejšnjih rezultatih, po prejšnjih letih, zanj zelo dobro, se pravi, to je za zdaj njegova najboljša sezona v svetovnem pokalu doslej. Tako da se pokazuje tudi v zgornjem delu, zelo pripričljivim, smučenjem, natančnim, in tukaj pravi čas v smučino. Ja, Kanačani imajo, tako kot Američani, izjemno mehke doskoke, mehke menjave, res čutek za drsenje, še vedno, kar precej tekoče. Kaže zelo dobro, ampak ta umestni čas Lewis Compressine je ključen. Opa, Dustin Cook, 13 stotink. Ja, podobno kot mnogi, tu so parkrat šle smoči v začetku zavoja, počez za pripravo v Compressine, potem pa zopet naprej. Dobar. Odlično, Dustin Cook trvi proti cilju. Cook je v cilju na drugom mestu. Kakšna drama in kakšna senzacija zdaj v Beaver Creeku. Dustin Cook od nikodar. Fantastično, 11 stotink samo za Reicheltom. Teo je zdaj tretji in na četrto mesto sta padla Jans Rutimajer. Tole pa je glavna zgodba današnjega dne. Če niso, če ni Ligeti, ja, če ni Ligeti, je pa Dustin Cook. Bravo, fantastično. Z vsem spoštovanjem do Hannesa Reichelta, ampak mislim, da bo največ medijske pozornosti danes požel 25-letni Dustin Cook. Drage gledalke in spoštovani gledalci, doslej na tekmah svetovnega pokala še ni bil v deseterici, nikdar ni nastopil na olimpijskih igrah.